Napisao sam vam na Instagramu pa na YouTubeu da mi pošljate kakšne slike na mail, zaradi tega, ker bom naredil video o tem, kako editam vaše slike. Ni važno, kako je prišlo do tega, ampak ful mi prav prišlo, če bi mi na mail, ki ga imate v bio, to postavljati kakšno dobro sliko. In ste mi jih. Sam sem jih izbrisal. Ampak sem vam rekel še enkrat in ste mi jih spet poslali. Tako da gremo, a ne? No, tukaj imamo prvo sliko enega fanta, ki dela kaj, ne vem zares, slavi ne bo, sej, ni se zanrčve, tudi jaz imam take slike objavljene na Instagramu, ne bo šel preveč v detale, ampak se, kakor lahko vidite sami, dejansko sam manipuliram malo svetlobo, malo z barvami, bi povedal, kako vse deluje, ampak to ni tutorial, ampak sam video o tem, kako jaz editam slike in ja, no zdaj. Editam. Fora je tem, da sem videl, da je pomalo mečkem preveč barva, zato sem znižil saturation, zato da ni preveč nasičeno v primerjavi z nebom. Pol sem dodal še mečkem oranžne v svetlobe, v svetlejši del slike, zato da je mečkem bolj toplo poletno, čeprav glede na to, kako je oblečen, je bila verjetno zima, ni važno, recimo, da bi umrzel poletni dan. Photoshop uporabljam včasih, v bistvu kar doskrat, sploh če sem mečke bolj natančen. Daj sem kopiral celo sliko, jo pastil in označil samo osebo, se pravi njega. Po sem pa še enkrat copy-pastil celotno sliko in označil sam pomol. Zakaj? Zaradi tega, da lahko zdaj manipuliram tri dele slike, ki so recimo da tukaj najbolj pomembni. Najprej bom sam subjekt mečken bolj izrazil, mečken posvetljil, mečken desaturiral, ker je bil preveč barvit. Pa sem pa dodal blur v ozadje, zakaj? Zato, da zgleda, kakor da bo slikano s proper fotoaparatom. Slika verjetno slikana s telefonom. Tako da ja, mečken smo pogolfali, ampak lej, če dobro zgleda, zakaj pa ne. Če zabluraš ozadje, moraš tudi sprednji del slike, a ne? Tako da, kakor se spomnite, sem pomol označil po sebi, ga zabluril in pol dodal sam blur na začetni del pomola, pač tisti, ki se ukvarjate sliko, spet veste, kako to deluje. Mal sonca, ker bolj zgleda, bolj naravno, ne, fake je, ampak boli me, aha. Kakšen lens flare je včasih lepo, da mečken poživi sliko. Ampak, če dodaš sonce, a ne, je treba pol zrihtati tudi sence. Zakaj? Ker sonce povzroča sence. Simple as that. Spet ne bom preveč kompliciral oziroma govoril, kako sem to naredil, ker je kar zafrkneno, ampak če znaš, znaš, pa če bi radi znali, si pete kakšen tutorial pogledati na YouTubeu. Mogoče bi ga lahko tudi jaz naredil, verjetno ga ne bom, ker se mi ne da, ampak hej, never say never, tako da, če bi ga kdo rad videl, ne mi pove. Nasprot sem pa dodal še kinda malo zatemnen del slike čistko, da dodam tridimenzionalnost celotni fotki. In to je bolj kanal vse, v Lightroomu sem pa dodal še par detajlov. Lejte, tukaj levo je prej, desno potem, meni je všeč. No, pa imamo naslednjo sliko, kje je to, ne povem. Napišite v komentarje, kje mislite, da so slikane vse te fotke, ki jih editam. Tale je drugač kar simpala, ne bodmo realni, ampak če ste ekstra slabi geografiji, si pejte pogledati na internet. Tale fotka mi je kar všeč, sploh zato, ker je bila slikana s telefonom in ima dejansko dost detajlov noter. Spet, ne vem kaj ne dost, povem kaj delam, ukvarjam se z barvami, svetlobami, tako kot pač editanje fotografij deluje. Ampak se dejansko da kar dost narediti, če znaš, če veš kaj delaš. Bil je mečken problem, ne vem če vidite, ampak gor pa dol je tak mečken bolj rough prehod in sem lepo dal nek gradient čez, spet gor in dol, zaradi tega, da sem mečken bolj smooth naredil. To ne bo v svetlobo, ne vem kako naj temu rečem. Kakor vidite, zgleda dost boljš, mečken sem dodal lučkam v mestu barvo, zato da je mečken bolj živo, pa še mečken modre v noč, zato da bolj zgleda. Vse, kar delam, delam zato, da bolj zgleda. Tukaj nisem kaj dost kompliciral Photoshop, razen tega, da sem dodal zvezde. A so fake? Ja. So fake. A zgleda boljš? Ja, vsem zgleda boljš. Treba je paziti, da narediš tako, da zgleda čim bolj realno, a ne, da niso ljudje, aha, to je pa fake. Oziroma, čeprav vejo, da je fake, vsaj tisti, ki se ukvarja s fotografijo, vidijo, da zgleda dobro. Na sredino malo megle. Čistko, ker včasih voda malo izhlapeva iz morja, I guess, in ja, doda mečken drame. Pa tukaj je še en trik, ki sem kopiral
celotno sliko in sam svetlobo označil in jo pastil čez. Mal detajlov, na koncu v Lightroomu, čisto da se vse lepo skupi zlima in to je bolj kot ne to. A vam je všeč? Valjda vam je eno, če ne bi rekel, da nimate okusa. No, Leno glej, kdo je pa tole? Tale čeden pobeč na sredini. Spomnim se, to je bilo, tudi ja, morate ugotoviti, kje je bilo fotografirano, ampak se dobro spomnim, da je tale pijača, ko jo pijem tukaj, fuck nerealno sedla, bilo je več kot 30 stopinj zuni, evo, tukaj imate namig. In tole direkt iz hladilnika je kar sedel. To je bilo eno leto nazaj, god damn it, čez kar bži, bilo je že več kot eno leto nazaj, ja, čez, definitivno bži, kao. To si pravo, jaz ne vem, no. I mean, fore je o tem, da kad tako pomisliš, ja, sej se kar naenkrat vse zgodil in si kar naenkrat 4 leta starejši, ampak fore je, da če bi si zapomnil čisto vse, kar se je dogajal, bi dosti drugače gledal na situacijo in vedel, da je realno ful let trajal, kot se ti je čist tako na hiter zdel. To je spet fotografirano s telefonom, kdo bi si mislil, to je tist portrait mode, sej če ste ful natančni, mogoče vidite, da imam laske gor mečken zablurane na robovih, kar ni najbolj optimalno, ampak kaj pol. Spet Photoshop, na začetku nisem mislil, da ga bom uporabil, ampak pa sem mi tako, veš kaj, zakaj ne bi naredil. Mečken lepš, če lahko, moraš se mečken popraviti to na avtomatsko kaloč subjekt iz ozadja, čeprav je kar crazy, koliko to dobro v večini primerov naredi. Tukaj uporabljam že drugič isti lens flare v narekovajih, ni zares lens flare, ampak dodajam mečken oblike, svetlobe, malo več življenja, a ne? Potem sem spet nasproti svetlobe, daš mečken sence, daš tridimenzionalnost, upa ja, ste kaj, nisem jo zares brivnika sabo in včasih se lahko malo znajdeš, pa se pobrijaš v Photoshopu, zato da bojo ljudje mislili, koliko si perfektna, veš, na socialnih omrežjih, vse ful lep zgleda. Normalno ne lepšem obrazov, ker so perfektni taki kot so, ampak tukaj sem, ker sem lahko. Evo, levo prej, desno potem, wow. To je bolj kaj ne to. Upam, da ste uživali v mojih sprednosti, ki sem se jih naučil v zadnjih letih, predvsem odkar sem nehal objavljati. Ja, kaj bi o tem povedal? Nič kaj dost, ker je kar dost zapoveda. To ni tema današnjega videa, ampak dajmo narediti en Q&A za naslednjega. Da malo catchamo up, a veš tako, kaj z unim friendom, ki ga nisi videl 3 leta in pol ga vidiš in je tako malo awkward, ampak pol, ko se začneš pogovarjati, nekak pogovor eventually steče in se spet spomneš, kako sta se imela dober. Lahko mi napišete na Instagram, dol v komentarje, mogoče celo na mail, če ste edgy. Kaj vas zanima, jaz bom pa v naslednjem videu odgovoril na čim več teh vprašanj. Lahko je o čemarkoli, o tem, zakaj sem nehal, o ljubezni, o tem, zakaj imam majico brez rokavov, dobesedno o čemarkoli. To je to, najlepša hvala za vaš ogled, najlepša hvala za vse minute življenja, ki ste zapravili za ta video in pa se vidimo v naslednjem. Pejte me followati na Instagram. Lepo se imejte, čau čau. Pff.